družbene grupe, hujša še življenje. Brez veze, hujša. Zakaj hujša? Doživa življenje, dokor ga lahko, se pač prej slej bo šel 2 metra po zemlji. Ne, jaz sem zelo samozavezna, tako da... ne, nikoli ni in tudi nikoli. Če se nekdo dobro počuti, kot to postanali, zakaj ne, ne? Why not? Jaz pač se dobro počutim v svoji koži in je to to, ne? Mi gre pa zelo na življenje.